Gospodu Pahorju sem na kratko predstavil historijat poteka plačne reforme od leta 2002 naprej. Govoril sem o tem, kako so potekala pogajanja, kako so se ta pogajanja junija letos zaključila in kateri so glavni problemi, ki so nastali pri implementaciji plačnega sistema in iz česa ti problemi izvirajo. Moje prepričanje je, da so vsi ti problemi rešljivi znotraj obstoječega sistema, bodi si z manjšimi popravki zakona o sistemu plač v javnem sektorju, bodi si s popravki splošne kolektivne pogodbe in panožnih kolektivnih pogodb, zelo veliko pa tudi z dobrim delom menedžmenta v javnih zavodih in z ustreznimi sistemizacijami delovnih mest. Problemi so bili pričakovani, ko se na novo uredi sistem za tako veliko število zaposlenih, torej za 160 tisoč zaposlenih, je nemogoče, da se ne bi dvigal prah na začetku, vendar sem prepričan, da se ta prah z strpnim, razumnim reševanjem problemov lahko zelo hitro poleže. Toliko uvodoma. Sva pa izmenjala tudi nekaj pogledov na vprašanje kadrovanja oziroma izbire, imenovanja in razreševanja ljudi na najvišjih položajih v državni upravi. Minister, hvala. Gospod Pahor, prosim. Najprej lep pozdrav vsem. Hvala lepa ministru za to, da je pred nekaj dnevi dopustil možnost, da se srečava. Jaz seveda druge pristojnosti, to, da sem ta hip formalno še vedno evropski poslanec in izvoljen v državni zbor, ki še ne more verificirati moj mandat, nimam. Zato sem seveda to vabilo z veseljem sprejel, pogovarjala sem se o treh stvareh in večino najinega časa posvetila prvemu in gotovo najosebnejšemu vprašanju. To je vprašanju implementacije plačnega sistema v javnem sektorju, ki je bil po šestih letih trdega dela pogajan med vlado in sindikati, dosežen spomladi letos in uveljavljen zakonom, ki je stopil v veljavo z vsemi konsekvencami v koncu letošnjega poletja. Vidite ste, da smo socialni demokrati pri pripravi alternativnega vladnega programa, še pred tem, ko je vlada dosegla podpis kolektivne pogodbe s sindikati, razmišljali o tem, da bi šli v modernizacijo plačnega sistema v javnem sektorju s tem, da bi nekatere sisteme izključili iz tega paketa zaradi njihove posebnosti in avtonomije. No, ker so se socialni partneri dogovorili za tak sistem in prišli do dogovora, ki so ga pozdravili vsi, sem takrat sprejel politično odločitev, da v alternativnem vladnem programu alternative temu plačnemu sistemu zaenkrat ne napovemo. Mi smo lahko pričakovali nekatere težave pri implementaciji tega sistema in naloga nove vlade, če bo dobila mandat, je, da te težave ustrezno reši. Jasno, z dialogom, z prizadetimi in z rešitvami, ki bodo znotraj podpisane pogodbe. Kot je minister dejal, meni, da so to rešljivi problemi. In jaz bom, če bom seveda imel mandat, s pristojnim ministrom storil vse za to, da bi zaenkrat iskali rešitve znotraj obstoječega plačnega sistema s popravki, ki so nujni, morda tudi z popravki samega zakona. Toliko glede te prve teme. Z ministrom sem se pogovarjala o eni temi, ki je ravno tako zelo pomembna in sem mu hvaležen za njegove odkrite besede v zvezi s tem. Vi veste, da smo socialni demokrati v osnutku koalicijske pogodbe med ostalimi kadrovskimi načeli zapisali, da bi veljalo direktorje direktoratov obdržati na teh položajih in na ta način zavarovati vrh uprave v ožjem smislu besede pred posegi politike ob vsakršni zamenjavi oblasti. Seveda je kodifikacija tega zelo zahtevnega načela zbudila v javnosti, in to povsem upravičeno, številna vprašanja. Gre za vprašanja
o zmožnosti sodelovanja novih ministrov in državnih sekretarjev z direktori direktoratov, ki tam ostajajo po mandatu prejšnje vlade. Nekateri so bili postavljeni na ta položaj izpričo svoje nesporne sposobnosti, o čemer bi se strinjali tudi sedanji ministri in bi z njimi lahko sodelovali, morda pa bi kdo od sedanjih ministrov, novih, ocenil, da morda na konceptualni, na drugi ravni ni ustrezne korelacije za uspešno delo. In tukaj sva z ministrom izmenjala poglede na to, kako za zakonom o javnih uslužbencih vendar na pameten in razumen način zavarovati na eni strani uspešnost ministerskega dela, ki poteka preko državnega sekretarja tudi in zlasti preko direktorjev direktoratov in zahteva neko konceptualno ujemanje, na drugi strani pa doseči, da za političnimi spremembami vlad vrh uprave v ožjem smislu ne bo pod političnim udarom. In o tem je treba prav gotovo še naprej razmišljati, sem ministru za njegove in strokovne in politične nasvete seveda hvaležen, zaenkrat pa ostajam pri mojem stališču, ki smo ga zapisali tudi v osnutku koalicijske pogodbe, da bomo poskušali narediti nek rez in zavarovati vrh uprave v ožjem smislu pred tem, da bi ministri posegali van. Razen, če bi seveda izjemoma ugotovili, da gre za tako konceptualno nestrinjanje, da bi zaradi tega predlagali in to spisno utemeljitvijo zamenjavo ministra. In še o eni stvari so minister govorili čisto na koncu. Dejal sem, da bo potrebno verjetno tudi v zakonu o javnih uslužbencih na primeren način doseči, da vlade, ki se poslavljajo od svojih položajev, na nek ali, bom rekel, z uzanco, s tradicijo, ali za zakonsko normo razumejo, da recimo teden dni, preden končajo delati s polnimi pooblastili, ne dajo več razpisov za javne uslužbence, kar se sedaj dogaja. In mislim, da ni prav. In če se že ne moramo seveda vrniti v zadnje tedne, ker je to seveda zakonito, po moje pa ni pametno, bi radi uredili vsaj za naprej. In tudi glede tega sta se z ministrom pogovarjala, torej kako v zakonu o javnih uslužbencih spet na en pametni način doseči, da če volja ljudi na volitvah pokaže, da utegne prid do zamenjave oblasti, vlada v času do izteka njenega mandata ne vodi več javnih razpisov za uradniška mesta, kajti to so potem uradniki, ki so dobili po zakoniti poti službo v uradniškem aparatu in jih potem nova vlada lahko samo premešča, vsekakor pa morajo znotraj aparata ostati. In to lahko pomeni povečanje aparata ne zaradi potrebnosti potem, ampak zaradi politične oportunitete in to. Dobro, o tem treh stvari se razumeti. Hvala.